Lep dober dan vsem skupaj. Res vesela sem, da sem lahko danes tukaj med vami že vnaprej. Hvala lepa veleposlanici za organizacijo tega dogodka. Trije dnevi na Kopu so minili precej obveznosti, veliko težkih in zahtevnih tem. Morda samo na kratko, vsi se moramo zavedati, da podnebne spremembe tukaj so in bodo, ne bodo zginile. Vsak mora dati en kamenček v mozaik tega boja proti podnebnim spremembam. Čeprav je dejstvo, da 80% vseh izpustov v zrak sproducirajo države iz skupine G20, ampak to Slovenija ne odvezuje svojih obveznosti. Slovenija ni majhen otok sredi oceana, to ne nazadnje dokazujete tudi vi. Kamorkoli po svetu pridem, srečam Slovence in Slovenke. In sem res neskončno vesela in zadovoljna, da držite skupaj. Vem, da ste pred kratkim ustanovili društvo, ki vas bo med seboj še bolj povezalo in upam, da se boste večkrat srečevali na tovrstnih dogodkih. Kaj lahko država naredi za vas? Natalijo imate tukaj, delovna veleposlanica, ki lahko pomaga po svojih najboljših močeh. No, ena stvar, za katero vem, da ste zadovoljni, je, da so priznana vozniška dovoljenja tu v Arabskih Emiratih, ker ni bil tako lahek zalogaj. Ravno včeraj sem srečala hrvaškega predsednika vlade, ki se je potožil, da Hrvaška tega še vedno nima. In ko me je vprašal, kako je Sloveniji uspelo, veleposlaništvo imamo tukaj, Hrvaška ga nima, to je verjetno bila ena dodana vrednost. Bila sem tudi zelo vesela, ko sem slišala, kako slovensko poezijo na praznik kulture na 8. februar prenesete v puščave, v puščavo in tam berete poezijo. No, France Prešeren in drugi slovenski pesniki so verjetno zadovoljni tam nekje v grobu v nebesih, ko vas poslušajo sredi puščave s slovensko pesmijo. Res sem vam neskončno hvaležna za to, da ne pozabljate na kulturo, na slovensko kulturno dušo. Natalija je že omenila, da se vaši otroci tukaj izobražujejo lahko v slovenskem jeziku, da hodijo na urice slovenskega jezika. To je verjetno tisto najtežje za mame in očetje, ne, ko gredo otroci v šole, kjer se učijo tujih jezikov, potem slovenski malce izgine iz zavesti. Vem, da doma govorite slovensko, ampak vseeno fino je, ne, da imate urice slovenskega jezika tako v Dubaju kot v Abu Dhabiju, v Dubaju celo v slovenskem paviljonu, Natalija, kolikor vem. Skratka, držite skupaj, bodite prijatelji med seboj. Slovenci, Slovenci in Slovenke smo takšni, da znamo stopiti skupaj, ko je to potrebno. Če ste izven svoje domovine, je to še toliko bolj pomembno, če mene vprašate. In iskrena zahvala vsem, ki ste se danes udeležili tega sprejema. Če bo le možnost, bom vsakemu med vami stisnila roko, koliko časa si bom z veseljem vzela. Na koncu, pa ne na zadnje, pa vendarle hvala lepa veleposlanici Natalija Al-Mansur za organizacijo tega dogodka, za vso pomoč na Kopu 28, Natalija. Prehodili smo dnevno tam od 6 do 8 km po teh velikih razstavnih prostorih. Tako da, hvala za nazaj, za naprej, za vse, kar boste naredili za slovensko skupnost v Združenih Arabskih Emiratih. In upam, da se še kdaj srečamo, pa upam, da pridete tudi kaj domov na obisk, da vidite, kaj vse v Sloveniji delamo dobro, vidite tudi, kaj delamo slabo, ampak se trudimo vsi skupaj, da nam bo lepo, dobro. Slovenija je še vedno zgodba v uspehu. Sama zelo, zelo spremljam, predvsem 11 novih držav članic, ki so vstopile v Evropsko unijo, torej 10 leta 2004 in leta 2013 je še Hrvaška. Še vedno smo po GDP-ju in po Purchasing Power Parity-ju na prvem mestu, smo celo pred Grčijo, Portugalsko in Španijo, ampak veste, to nas ne sme uspavati, ne? To je konstantno delo. In vsi skupaj se moramo maksimalno potruditi. Če boste vi, ki ste tukaj, ki ste v tujini, vsaj pozitivne misli pošiljali v domovino, se bo pa tudi meni lepše godilo pri srcu in duši. Hvala lepa in še enkrat hvala Natalija za ta sprejem.